Celjski mladinski center bo še četrti mandat nosilec informacijske točke Europe Direct. 9 tednov top fitovih športnih in plesnih počitnic. Dijaki prve gimnazije v Celju uspešni na domačih in mednarodnih tekmovanjih. Marko Fišer je novi trener celjskih hokejistov. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Celjski mladinski center bo še naslednja 4 leta nosilec informacijske točke Europe Direct. To bo njihov že četrti mandat, saj storitve informacijske točke Europe Direct izvajajo že vse od leta 2009. Ob tej priložnosti so na Muzejskem trgu v Celju pripravili koncertno dogajanje, ob katerem so predstavili tudi možnosti, ki jih Europe Direct ponuja. V Sloveniji deluje 6 Europe Direct točk, poleg Celja še v Kopru, Novem mestu, Hrastniku, Mariboru in Murski Soboti, po vsej Evropi pa kar 424. V Celju jo že več kot desetletje vodi Celjski mladinski center, kjer so nov mandat obeležili tudi s koncertom. Današnji koncert Sound of Europe, kot smo ga pomenovali, je promocijske narave. Kajti že četrtič nam je bil podeljen mandat za informacijsko točko Europe Direct in s tem namenom želimo tudi osvetliti, kaj počne Europe Direct. Seveda, da informira državljane o priložnostih Evropske unije in vseh programih, ki jih nudi in hkrati v teh težkih časih tudi vse, kaj lahko naredimo za okrevanje po epidemiji, da dvignemo gospodarstvo. In ni lepšega kot koncert, da naredimo nek promocijski dogodek in veseli nas, da so se dva pomembna benda odzvala, da igrata danes na Muzejskem trgu. Namen Europe Direct točki je, da lokalnemu prebivalstvu tudi v manjših krajih približajo politike in vrednote Evropske unije. Z informacijami bodo pomagale posameznikom, podjetjem in organizacijam, tudi tako, da se bodo povezovale z ostalimi mrežami Evropske unije, ki delujejo v Sloveniji. Gre za točko, ki informira državljane o Evropski uniji, lahko nas pokličejo, pišejo, če imajo kakršnakoli vprašanja, seveda tudi sedaj vezano z cepljenjem, prehajanjem mej ali pa z novim COVID certifikatom, ki je trenutno postal v veljavi. Mi smo na razpolago, da odgovorimo na vse vprašanja, ki se more biti porajajo v okviru Evropske unije. Ob tokratnem koncertu skupin Koala Voice in Lumberjack so obiskovalcem predstavili dejavnosti, s katerimi se v točki Europe Direct ukvarjajo in nanizali nekaj načrtov za prihodnost. Europe Direct Savinska ima tudi pester program skozi celotno leto in naš fokus je bil z tem skočiti v poletje, ampak nadaljevati močno v jeseni, seveda z Evropskim tednom športa in pa z Evropskim tednom mobilnosti. Kar 5 dogodkov se bo zvrstilo v septembru v okviru Europe Direct Savinske in pa Celjskega mladinskega centra, tako da vsi, ki želijo biti del našega dogajanja, nas lej pridno spremljajo na spletni strani ali pa spremljajo našo Facebook stran Infopentlje. V mestni občini Celje je dobro poskrbljeno za otroke v času poletnih počitnic. Med številnimi organizatorji poletnih počitniških aktivnosti je tudi Center za zdravje in rekreacijo Top Fit, ki za otroke med 5. in 12. letom pripravlja 9 tednov športnih in plesnih počitnic. V Top Fitu že potekajo otroške športne počitnice, ki bodo skupno trajale 9 polnih tednov. Povezane so tudi s TBA plesnim centrom, ki usporedno izvaja plesne počitnice v 3 terminih. Vsak dan spoznavajo različne športe, različne delavnice. Enkrat na teden jih odpeljemo tudi na bazen. Imamo pripravljene tudi, en dan gremo na pohod, se pravi športov spoznajo od vseh, od iger žogo do džuda. Pridejo tudi profesionalni boksar, predstavi boks. Top Fit športne delavnice so namenjene otrokom od 5. do 12. leta starosti. Lahko se prijavijo vsi otroci, tudi tisti malce manj športno aktivni, saj so delavnice namenjene spoznavanju različnih športov. Starši lahko oddajo otroke v varstvo od ponedeljka do petka, zdaj nekje okvirno od 7. ure zjutraj do 4. popoldne je na voljo varstvo in v tem času je nek program napisan, se pravi pri nas tudi jejo, se pravi imamo zajtrk, kosilo, malice.
Ekipa športnih delavcev v Top Fitu poskuša otrokom v času počitnic predvsem približati šport, pokazati pa tudi, kako so lahko aktivni hendikepirani ljudje, kako se kuha v Masterchef delavnicah in prehranjuje po barnem jedilniku po licenci Mojce Cepuš. Letos smo se odločili, da bo še večji poudarek na zdravi prehrani in sicer imamo tudi take barne koledarje in sicer po dnevih spoznavamo različne barve, sadja in zelenjave in probamo čim otrokom na čim bolj tak zanimiv način predstaviti, kako je zelenjava dobra za nas in pa sadje. Med drugim bodo v sklopu poletnih aktivnosti otroci spoznali delo reševalcev, poklicnih gasilcev, policistov in policijskih psov in se za en dopoldan spremenili v vojake. Vsak dan imajo tudi enourno športno delavnico v sodelovanju s številnimi športnimi klubi. Za uspešen zaključek vsakega aktivnega tedna pa obiščejo tudi celjski bazen. In kako so jim všeč aktivnosti ter kaj počnejo mladi počitnikari? Se z prijatelji igramo igre, se igramo zunaj na igralih, gremo v fitness, telovadnico in gremo tudi plesati. Večinoma družimo, pa imamo recimo spanirali, zdaj bomo šli v park, zdaj smo žogo igrali, zdaj imamo plesne in je sicer ful fajn. Jaz sem tukaj že drugi teden, pa recimo imamo jedilnik tak, da najprej imamo modro hrano, pol rdeče, zeleno, da se lahko pač vsega navadimo. Pa ja, ful je fajn, priporočam. Meni je zelo všeč, zato ker tukaj plešemo in smo veliko, veliko skupaj, delamo razne stvari. Meni pa všeč, ko so tukaj ful prijazni, tudi plešemo, se zabavamo in na koncu še gremo še kopat se. Plesali smo, zajtrkovali, igrali, pa najprej, ko smo prišli, smo risali, enko smo se igrali, pa te razne stvari. Najbolj všeč mi je to, da je pač veliko otrok, da se lahko igramo skupaj. Našla sem veliko prijateljev. Všeč mi je, da smo plesali, ful fajn je plesati, razgibamo se, lepo se počutimo. In to je tisto, kar naj vse zadnje šteje. Zadovoljni otroci, druženje z vrstniki in aktivno preživljanje počitniških dni. Dijaki prve gimnazije v Celju so bili v zadnjem obdobju izjemno uspešni na domačih in mednarodnih tekmovanjih. Maturant Jaka Vrhovnik je ob zaključku šolanja odlično nastopil na Evropski olimpijadi iz fizike, na kateri je osvojil bronasto medaljo. Na 55. državnem srečanju mladih raziskovalcev Slovenije so Kajuhovci osvojili 3 zlata in 4 srebrna priznanja. Nika Polšak, Luka Jeršič, Jan Bajc in Vita Peserl so se izkazali na državnem tekmovanju v poznavanju flore, na katerem so osvojili srebrna odličja. Dijaki več kot 200 let stare šole so se udeležili tudi tekmovanja Zlati makron, na katerem je Francoski inštitut v Sloveniji izbral najboljšo francosko slaščico in njen opis. Glavno nagrado je prejela Polona Mežner, ki se bo lahko udeležila tečaja pri francoskem slaščičarju Naserju Gašiju. Taja Govejšek pa je prejemnica knjižne nagrade. David Rodman v prihodnji sezoni ne bo več vodil hokejistov Celja. Po približno pol sezone, ki jo je preživel na klopi Celjanov, se je predvsem zaradi prevelike oddaljenosti od doma poslovil od celjskega kluba. Njegov naslednik je Marko Fischer, ki je bil zadnja 3 leta kot mentor zaposlen na Madžarski hokejski zvezi. Ja, res je, David Rodman je žal zaradi razdalje Radovljica Celje, vsakodnevnih poti se je odločil, da ne bo nadaljeval dela v Celju. Smo pa izredno hvaležni, ker je opravil dobro delo in postavil dobro ekipo in imamo dober temelj za delo naprej. V vodstvu kluba so Rodmanovega naslednika našli v Marku Fišerju, ki je zadnje desetletje deloval v tujini. Po odločitvi Davida Rodmana, da prekine sodelovanje z nami, smo se znašli pretežko nalogo v slovenskem prostoru najti primernega trenerja. Mi predvsem potrebujemo trenerja, ki bo usmerjen v delu z mladimi, ker večina naših fantov res rabi še hokejske osnove.
In žal na slovenskem trgu je bolj malo trenerjev, ki so primerni za to vrstno delo. Se nam je pa ponudila možnost, mogoče tudi srečno na ključje, da se je Marko Fišer po 10 letih dela v tujini, predvsem v Kanadi in zadnja 3 leta na Madžarskem, vrnil v Slovenijo, namerava tu ostati dlje časa in mislim, da je idealna rešitev za naš klub. V prihodnjih dneh bodo v sodelovanju z novim trenerjem skušali sestaviti moštvo za prihodnjo sezono. Neki obrisi se že kažejo. Žal se je zaradi družinskih razlogov tudi Tomaž Trelc, vratar, odločil, da se vrne v Kranj. Smo pa v resnih pogovorih z tujim vratarjem, kar je vseeno nek temelj ekipe. Drugače pa smo v ekipo povabili nekaj mlajših fantov iz drugih slovenskih klubov, ki bodo igrali tako v mladinskem kot v članskem pogonu in bo zanimiva ekipa. Celjski klub bo v novi sezoni nastopal s celotno piramido selekcij. Cilji s člansko zasedbo pa bodo zagotovo nekoliko višji kot lanski sezoni. Cilj zadnjih let te uprave kluba je bil, da postavimo celotno klubsko piramido vseh selekcij, ker hokej ni samo članski hokej. In mi, ker nismo profesionalni klub, moramo svojo bazo črpati iz domačih igralcev. Tako smo letos, vse kolikor je meni znalo v novejši zgodovini kluba, prvič vzpostavili to celotno piramido kluba, zato smo tudi povabili še nekaj mlajših igralcev iz drugih klubov, da bodo igrali v Celju in se razvijali. Tako da letos nam je glavni cilj, da res vsi ti igralci napredujejo, vsak sam pri sebi. Naš cilj vsekakor ostaja, da smo tretji klub v Sloveniji. Upam, da bo to mogoče že letos dovolj za uresničitev tega cilja. Priprave na novo sezono bodo Celjani začeli v začetku meseca avgusta. Ja, mi smo tu kar precej odvisni od samega drsališča. Nekje z 1. Avgustom pričnemo v Celju z treningi na ledu in z tradicionalnim mednarodnim hokejskim kampom. Takoj potem 9. Avgusta pa se začnejo priprave vseh selekcij in prva tekmovanja že sledijo v septembru. Jutri bo jasno, najnižje jutranje temperature bodo od 10 do 17, ob morju okoli 19, najvišje dnevne od 28 do 33 stopinj Celzija. V sredo in četrtek bo sončno in vroče. V četrtek zvečer bo predvsem v gorskem svetu možna kakšna vročinska nevihta. To so bili dogodki dneva na televiziji Celje. Hvala, ker ste bili v naši družbi. Lep in prijeten večer vam želimo. Nasvidenje.